Tako so lani v občinski proračun pritekli 4 milijoni evrov, odhodkov pa so imeli za 4,4 milijone, je pokazal zaključni račun. Če naredimo primerjavo z letom 2011, je bilo 2012 uspešnejše, kajti v letu 2011 je bila realizacija tako na prihodkovni kot odhodkovni strani dobrih 60 do 65%. Uspešni so bili tudi pri uresničitvi investicijskih odhodkov, saj so jih realizirali kar 92% od načrtovanih 2,6 milijona evrov. Gre pa predvsem za investicije v muzej na prostem s kozolci. Skratka, v letu 2012 smo končali s to prvo fazo predstavitvijo kozolcev v muzej na prostem. Velik del je še seveda na izgradnji širokopasovnega omrežja elektronskih komunikacij in pa seveda tudi investicije v, bom rekla, lokalno infrastrukturo, predvsem ceste. Zadovoljni pa so tudi z na razpisih odobrenimi sredstvi, saj so jih v celoti tudi počrpali, še dodaja direktorica.